Prav zdaj potujemo med zvezdami. Dobro jutro. Ja, da se bom kar strinjal, da potujemo med zvezdami prav zdaj in prav zdaj smo zakorakali v juni. Bom rekel, en tak mesec ljubezni, ne? Mesec maj je za nami in zadnji teden maja se lahko kar strinjamo, pretežno vsi, je bil precej težak, v bistvu energetsko težak. Iz večjih strani sem bral, da gre za energetska čiščenja, čustva prihajajo na plano, tema se umika, vse mora priti na svetlobo. Matrica se lomi, drsijo stvari v matrici, nekako v nebovzetje gre po planu. Ne vem, jaz nočem teh stvari preveč devati v spredje, ker Bog si ga vedi, kaj pravzaprav je res. Še zmeraj mislim, da Kekec je zmagovalec vsega tega in Kekčeva zgodba. Je pa res, da je nekaj v luftu, nekaj mora biti, zaradi tega, ker ne vem, koliko ste imeli zamar včeraj na avtocesti, na primorski avtocesti, je folk začel kar na enem pasu v obe smeri avti gledajo. Ne zastopaš več, kaj folku dogaja, kako je možno, da pride do tega. Mislim, da toliko glav naredi tako bedarijo, da v bistvu Dars kamere v bistvu ne uspejo rešiti, da vse povsod kontrole mislim, če nimaš vinjete, te hitro dobijo, ne morejo pa ugotoviti, zakaj je prišlo do obračanja, ne, mislim, pa so še celo tako prijazni, tega, ki je video posnetek posnel, nočejo oni objaviti v medijih zaradi tega, ker je pač on vozil pa snemal, ne, to je pa ja prekršek, ne, ni pa prekršek 300 avtomobilov obrnenih kontrapas, mislim, noro do bolanga blesavo in si res rečeš, tlele se dogaja nekaj norga in nekaj nenavadnega in ja, na nek način smo bili opozorjeni, prihaja Zombieland, prihaja izkaz tega, kaj ljudje so, kaj pomeni biti brezdušna školjka, opozorjeni smo bili, ljudje bodo pozabili igrati svoje vloge, svašta. Watch the Water je naslednja, ki se tudi dogaja in precej biblično postaja res vse skupaj, neka puščava se je začela zeleneti tam, ker je bila pač puščava, ker je prišla voda. Odkje, ne bom ugibal, tudi to, da je puščava nastala, je tudi lahko manipulacija, nisem bil tam, ne vem, ampak svašta se da videti, med tem, ko neka reka, pa zdaj sem pa pozabil ime, pa usiha, ampak vse te stvari so napisane v Bibliji, a veš, v knjigi Razodetja, tako da res prihaja do stvari, ki so bile očitno že zapisane nazaj. Ok, super. Nekako mi smo se naučili v tem času ostati miren, v očesu nevihte, ne se vrtinči, ljudem je vroče, vemo, zakaj jim je vroče, vemo, komu je vroče in vemo, da povratka ni. Ker laž te pripelje daleč, oziroma kamor češ, oziroma mnogo daleč, ampak kadar si dobljen na laži, se nimaš kam vrniti, ker nimaš več nobene osnove, niti nobenega temelja, niti izhodišča, ne? Ker je v bistvu vse zlagano in žal mislim, da nam še vedno ni jasno, z mano vred, kako velika prevara je bil čist kompleten sistem, kompletna matrica, kompleten ustroj, ki je imel na vrhu v bistvu satanistične pristope, ne, pač luciferijanstvo ali kakorkoli. Skratka, Dark Forces, temne sile so tele zavzeti naš planet in evo, niso se zavedali, da nas peščica, kolikor nas je, baje ena tretjina planeta ljudi bo zginila. To me res veseljuje, ker do zdaj sem podatke v kontekstu 80% ljudi, to mislim, mi je bil bolj zastrašujoč. Zdaj težko je vleči kakšne statistike ali pa, ne vem, bomo videli, počakamo, najbolj bistveno je, da znamo uživati, živeti življenje in uživati to, kar nam je dano. Dano nam je voda, dano nam je sonček, dana nam je zemlja. In mu sem eno dobro vprašanje, katero znanje je bolj pomembno? Znanje vrtnarjenja
ali znanje shranjevanja. Ne? Ker če imaš ti vrt, pa nivo polja, fajn, da tudi kaj shraniš. Se ne moš, veš, 3 mesece imamo pri nas rodilno sezono in v tem času moš ti kaj shraniti, ne moš vsega takrat pojesti. Ne? In se mi zdi, da je znanje shranjevanja še celo bolj pomembno kot samo vrtnarsko znanje. Kaj ti vrtnar ne rabiš biti, da nabereš čaje, in me razveseljuje, da vidim precej ljudi nabera in bezak in meto in tako, in tudi sam se lahko že pohvalim, da sušilnica že dela, kar nora, pač ima tako čaj se je parel in zdaj pa sem, kjer sem. In ne, pa se v tem blazno uživam, pa imam lepo veliko sušilnico, pa imam par nabirališč teh, bom rekel, ključnih sestavin, tako da v bistvu človek mogoče bi mogel malo ničko več pozornosti dati v nabiralništvo, ne? V zeliščarstvo, v gobarstvo, tako, a veš, mnogo stvari že samo po sebi raste. Treba pa je iti iskati, to pa ja, pa treba vedeti, kdaj iskati, pa kam iskati, pa seveda kako pol to shraniti, ne? Ali je to sušenje, ali je vlaganje, ali nima veze. Kak jaz znam zapeljati, nade. Jaz sem hotel še, musem zdaj le par dni mičken tako ustvarjalno, kot tako bom rekel, malo lukno, zaskreirati. Ni pa bila to lukna razmišljanja. Mnogo sem stvari dojel in jih tudi zapisal, ne vem, če bom znal vse povzeti, ampak ene so bile tako močne, da sem se kar za glavo držal. Sam sebe sem rekel, kaj to prihaja ven v betino. Ampak ena taka dobra beseda, zaupanje, ne? Zaupaj stroki, zaupaj znanosti in narcis vedno želi, da mu zaupamo, a ne? In naše zaupanje je bilo precej, ne precej, do amena zlorabljeno, ne? In oni nekako vejo, da so nas zlorabljali in mislim, da jim počasi postaja jasno, da jim ne zaupamo več, da ne verjamemo kar vsaki besedi, celo drugačno, učili smo se, da generalno ne verjamemo in ne zaupamo nikomur in ničemur ničesar. Tako so nas pripeljali. Zaradi tega, ker smo mi verjetno stoletja ali pa tisočletja zaupali in verjeli, kar je nekdo rekel kot avtoriteta, bi jo bilo treba kar slediti najlažje, najbolj mu človek mer, če je lepo v Bogu, pa čao. Ampak, če ne bi bilo nas, ki ne ubogamo vsak ukaz, bi nas že zdavnaj bil odnesel v plas, je rekel Kajuh. In ga ni boljšega stavka, se ne morem bolj strinjati in mi je všeč, ker se uperamo, bom rekel bolj, ker ne, izstopamo iz sistema, ni treba nikamor bežati, ni treba ničemur se upirati, treba je stvari ignorirati in zapustiti sistem. Sistem je bil za nas nevaren, saj to je jasno. Mislim, mi smo duše povezane z univerzumom in jaz tle vmes ne rabim nobenega middlemana, ne, oziroma nekega posrednika vmes, kot so se imeli razni vladarji religije in svašta. Mi smo sami sebi zadostni in smo popolni že zdaj, če le nismo zavedeni. Da pa smo zavedeni, moramo pa uporabljati neko mero vedenja, radovednosti, spraševanja, pa je treba stvari razumeti, treba jih je pol na koncu dojeti in potem nekako vzpostaviti integriteto, po kateri živimo, ne glede na to, ali kdo gleda ali ne. Ker zelo pomemben je bil faktor, kdo kaj koga gleda in v svetu narcizma je narcis mogel precej stvari zaigrati, kadar so gledali določeni ljudje, kadar so gledali neki drugi njegovi frendi, pa je bilo treba drugač glumiti. Skratka, igra vrh igre in narcis res nima integritete in bom rekel, ja, integritete, valjda, da jo nima. Nekako si želim, no, da bi res več ljudi bilo v uroku
v kontekstu, da se bodo prebudili, da niso vsi, da ni tako gmotno število narcizma, da je še vedno obstaja procent ljudi, ki se bodo zbudili in verjetno se tudi upam, da se bojo, močno upam, da sicer pa Bog že ve, kaj in kako mora biti, ne? Skratka, mi smo njim zaupali, vase smo pa dvomili. Ampak dvomili nismo zaradi sebe, dvom so nam ucepljali. Ne? In narcis zna to krasno obračati, da v bistvu vedno dvomaš vase, a si dosti dober, a si prav naredil, a si na pravi poti se prav obnašaš, in tako naprej. Dajmo mi te stvari obrniti. Ne zaupamo njim, ampak zaupamo sebi. In to je dosti pomemben obrat. In to je tisto najbolj bistveno, kaj sem hotel okrog zaupanja reči. Obrnimo plato, prej smo njim, sebi ne, zdaj pa kontra dajmo, bo to bolj prav. Eno stvar sem še shranil prejle. Dan, ko se resnično začneš ljubiti, razumeš, da v vseh okoliščinah si bil vedno na pravi točki, se pravi na pravem mestu ob pravem času. In potem se lahko človek umiri. In temu se reče integriteta, self-esteem, svoj pravi biti, greš iz svojega kora ven in tam se preklopiš na ver in si univerzalen, če ćemo temu tako reči. Tudi bi lahko bila ta razlaga, kaj ne? Dobro. Mičkam še aktualnosti okrog tega junija, ne? Za 1. junij je bilo napovedanih kar nekaj stvari, pa pol za 3. junij, pa da se ogromno verov hoče napovedovati neke datume. Jaz se tega tako izogibam, pa sem kljub vsemu še malo opozarjal na začetek meseca junija, da lahko pričakujemo kaj. Še vedno, kot vedno, ne dajem nič roke v ogenj, ampak precej okoliščin se s tem poklopi. V enem momentu more priti na ceste vojska, po drugi strani pa je ideja tega, bom rekel, prehoda počasen, mora biti prehod zaradi tega, da smo mi spoznali in da bodo spoznali še ljudje, v čem živimo in kako živimo, in nekako tudi na kakšen način bomo zdaj mi vzeli to moč nazaj, ker svoboda je tisto, kar si zdaj jemljemo nazaj, ker nam je bila svoboda odvzeta. Ne? In ena izmed stvari, recimo digitalizacija denarja, ne? Torej nekako gotovino ukiniti, da bi jo ukinili, če nimajo s čem pokriti, številke še zmeraj lahko klofajo, kukrčijo, papirja pa nimajo s čem pokriti. To je ena izmed banan. Druga banana je, da oni bi nas kontrolirali, kaj smemo, kaj ne smemo, komu je dovoljeno kaj kupiti, komu ne, kdo kje, kaj, koliko kupuje in zapravlja in tako. In nekako te polemike okrog tega, združimo se, pa peticija, pa denar, pa gotovina, pa ne vem kaj. Mi moramo generalno se zavedati, da sledenje denarja, mislim, tako bi oni nas sledili, ne? Ampak temačni, ne vem, če se zavedajo, da so že davno sledeni. In mogoče eno tako držo tudi v sebi nastavite. Precej koronskih dodatkov se je izplačalo v tem času in korupcija ni nekaj tam v Zimbabveju, ampak je Slovenija kar med prvimi v korupciji. Ne? Zdaj mislim, da ni to ta oblika korupcije, kjer so s kovčki nosili si denarja sem in tja, ampak so si nakazovali. Ne? Vse transakcije so sledene in vidne in so v pravih rokah, nobenega dvoma ni o tem. In na osnovi toka denarja lahko slediš kriminalu, in mislim, da bo tudi te transakcije eden izmed glavnih obremenilnih dokazov ali pa dokazov o sodelovanju in tako. Sledeni so vsi, smo vsi in kdor ima čisto vest, pa ne bo. Mislim,
Saj smo sledeni, že sem, da telefon imamo pri sebi. Pa kaj? Mislim, dajmo povedati, kar jim gre, ne? Kar naj poslušajo. Po drugi strani pa svoje cilje imejte kar na intimi, ne razlagati ljudem svojih korakov za naprej, ker mislim, ljudje to uničijo. Ne? Vse, kar je lepega, uničijo, tako da ne smete razlagati svojega življenja v kontekstu, kaj je vaš naslednji korak, kakšne plane imate za službo, kakšno idejo imate v glavi, ne smete razlagati. Oni želijo to, da se ne zgodi. Ker kako bo narcis dovolil, da je nekdo boljši od njega? Veš, da ne. Če pa je že opazil, da nekdo je, pol pa za vse sovde treba ga pripeljati v to, da se vsaj razpizdi, ne? Da neko reakcijo dobi. Ne? Ja, dobro, osebe, ljudje, to smo pa že razlagali. Dobro, skratka o zaupanju, to se mi je zdela pomembna stvar. O tem, da smo ljudje, človeška vrsta, sesalci, sem tudi en kratek video naredil, ne, da sesalci energije, pa nič dosti drugega, ne. Mislim, kako so si v knjige napisali stvari, se je pa cela biologija zmišljena. Mislim, ne cela, večji del, tako kot medicina, mislim, svašta. Še največ realnosti ima matematika, pa še ta je mnogo zakomplicirana. 3, 6 pa 9 je rekel Nikola Tesla in zdaj kalkuliraj, ne. Jaz imam 2 krat 3 je 6 in 2 pa 3 pa 6 so številke 23.6. Takrat bo piknik, ne pozabiti, tisti, ki si želi. To na moje, to ne, to tudi ne, zapuščamo nizek energetski prostor. To je njihov prostor, tle so oni kralji in tle so doma in tle se dobro počutijo in tudi nas so vlekli v nizek energetski prostor in uspevalo jim je mnogo časa. Zdaj pa je čas, da mi zapustimo ta njihov prostor, jim damo prostor in se umaknemo v svoj prostor oziroma odletimo v prostor ene veličine, pa bomo spet rekli, kaj je visoke vibracije. Ja, lahko, oziroma pozitivizma, ja, k sebi in zaupanja, da je vse tako, kot mora biti in da smo točno na pravih mestih in vsak dela prave stvari. Sam grleno čakro, peto je treba odprt, ne, plava barva je tle zraven, pa boste rekli, kaj tu še zdaj pa na čakre prišel. Ja, mislim, Kekec je pel, ni on o čakrah razmišljal, ampak ni imel težave z zaprto čakro, ker nismo smeli govoriti resnice. So rekli, da je to sovražni govor, če govoriš resnico. Pa to cenzura, pa ne vem kaj. Pomoč razumeti narobe sveta so ustvarjali. Zaradi tega so bile naše grlene čakre kar napadene. In prav je, da govorimo, ker takrat, ko govorimo, nekako sami sebi utrdimo stvari. Prav, ne morete pa razlagati narcisu, ne? Mislim, prav pa je, da probamo dati iz sebe, od sebe, tisto, kaj čutimo, kaj vidimo, ker vsak to dojema na svoj način in vsak ima svoje izrazoslovje. Tudi tipkovnica ni nič narobe, če s tipkovnico kaj naredite, ali pa svinčnikom, se je vsem šmoren. Skratka, zapuščamo njihov nizek nivo, mi pa gremo malo višje. Prav? Odklopimo se od njih, mi smo njim bili baterije, nekak ver, resurs, ker imamo ver in oni so se priklopili na nas in logično, fuzbal, druženje, a zastopaš koncerti, masovni dogodki, to je bilo ideja črpanja energije po večini. Ne? Zdaj ne vem, koliko ste pozorni, empat vse je nafutra v naravi. Ne? Greš v naravo v svoj mer in ti si boljši, ne? Ti si bolj energiziran, energized, bolj poln energije. Narcis tam nima kaj iskati, se ne more napopati. Tiska nima povezave s svojo dušo, nima povezave z univerzumom in nima povezave z Bogom in ne more se nič nafilati. Ne? Se pa lažje priklopi in drenira kot parazit. Ne? In
Mi smo že ful dostkrat rekli, dajmo se odklopati, odtrgati vezi, zakrpati luknje, kjer nam pušča energija, ne dajemo jim reakcije in nekako moramo razumeti, da narcizem mora umreti na način, da se ga izstrada. Torej, da ne dovolimo več, da so ljudje priklopljeni. Po drugi strani pa mi kot ver moramo deliti energijo naprej, ker več, ki jo podelimo, več jo pride. Več, ki daš, več imaš. Ni bojazni, da nam jo zmanjka. Nam je pa lahko precej nizko postavljena, kadar se pijavka priklopi gor. Tisto pa ne, to je nevarno in moramo se odklopiti. No mercy. Zdaj smo že opazili, da z določenimi ljudmi nimamo kaj žalovati, nimamo ni kaj, pravzaprav no hard feelings, no? Brez čustvene naveze, kaj ne? In čustva smo govorili, da so konji in prek čustev so oni najrajš brbali in zavedite se, da oni so čustveni odvisniki. Dajte biti res pozorni preko čustev in ne jim dati da se poigravajo z njimi, jih izkoriščajo, ker v bistvu oni želijo samo master kontrolo nad nami, nad vami in če ne dovolite tega pri sebi, pač ne gre. Zdaj tak nasvet je, če ne drugač, pa ni potrebe drugač, ne bo kdo mislil. Jaz ne vem, nekaj škripa nekaj, ne? Mora malo škripati. Ja, ušesa. Viš, ker nimam super top profesionalne breme, je pa takole. Ja. Še sem bil drugače vajen delati te stvari, bolj na profi. Ampak I am lucky, get lucky. Kaj sem hotel reči? Ja, ko se navadite držati čustveno stabilnost, no problem, ne rabite vi nobene manifestacije oziroma afirmacije. Če pa do takrat pa en tak nasvet, ko greste v svet, si sam rabite reči you shall not pass, ne dovolim. Lahko si predstavljate, da ste v balončku neprebojnem in vse, kar pride negativnega, naj se vrne k pošiljatelju, kar je pozitivnega, pa naj gre noter, to pa ja. In univerzum bo vse zrihtal, ker v bistvu itak nam misli čuvajo, mi sami sebe pravzaprav čuvamo in je vse okej, stoična drža, izraz, da, obrambo, ne. Vidim sam pri sebi, kakšen vpliv ima meren pogled, kjer je čutiti ne navidezno mernost, ampak popolno mernost in jim ni v redu. Mislim, vidim, da jim ni v redu in bi me pobili zaradi tega. Neverjetno je, koliko laži še, kako probajo negativno govoriti o meni za mojim hrbtom. V friz ga pa ni. V friz pa imam pod komentarji pa mičkam drugačne informacije in zapise in seveda tudi povratne informacije in the best, super in hvala vsakmu za katerokoli obliko, vse štima, the best je, v pravi smeri smo, jaz ne dvomim ni milimeter in bom trdil to do zazmeraj, aj prav. Cool. Jaz sem vidim 22 minut ali 23, pa še nisem priklopil tega, kaj sem vam pripravil. Par slikic sem se spet naštimal. Vojo pa dajmo, kako že jaz moram pritisniti tole tipko, pa gre, ne? Tole je knjiga z vsemi zdravilnimi učinki iniciranja kemikalij in strupov v naš krvožilni sistem. Evo, to je knjiga z vsemi zdravilnimi učinki, valjda jo ni, ne? So pa druge knjige debele, ki lažejo KPS vsem tam, kako je to nekaj najboljšega po iniciranje, torej cepljenja, katerekoli oblike, kako je to za nas super dobro. Ni pač, ne, bolnice niso tam zato, da bi nas zdravile. Pod pretvezo, ja. Len Gutovič je rekel, ne plaši me, kadar je budala osamljena. Iz tega se ona lahko izvleče. Plaši me, kadar se budale združijo, prevzamejo oblast, pa imajo pol izvore financiranja, logistiko in podporo države. Pa pol to napade in vpliva na moj narod, da vsi postanemo budale. Ja, in nenormalno,
Kako sem že včeraj objavil? Nenormalni ljudje, kako že, ja, bože mili, zdaj mi ušlo. Kdor se v nenormalnih časih obnaša normalno, ni normalen. Ker mi smo v 3. svetovni vojni, da gledamo propad sistema, nam je jasno, da je vse narobe v zdravstvu, šolstvu, politiki, bančništvu, porke Madone, ni da ni. In ljudje, pa to moraš, kaj me ne zanima, pa se kaj pa je, se ni nič videti, kaj zdaj težite s temi datumi, neki bo, se ni nič, ne. Zame to obnašanje ni normalno, prav? Ok, in kdor se obnaša tako, kučeš, normalno, zame ni normalen, sorry, res ne, in nekako sem bil vmes, veliko se še razjezim, pa sej ne za dolg časa, mene to stvari nimam jaz v glavi mržnje cel dan, ampak me zastopaš, mislim, pa porka Madonna, pa kaj vam je, pa budala ena, pa boste spustili, pa boste spregledali, ne boste, pa vi ste teleta obična, mislim, pa sej ni čudno, da je družba tle, kjer je. Ne more taka družba sploh funkcionirati. Sploh ne vem, kako smo do tle pripeljali, še, da se nam niso sneli filmi, ne. To mogoče dokazuje, koliko smo močni, vztrajni, neuničljivi pravzaprav, ne. Verjemi v tisto, kar ti govori srce in ne tistega, kar ti drugi govorijo. To je pomemben faktor in čuvajte ga, zaradi tega, ker smo poslušali druge, kaj so nam govorili, da smo, kaj da moramo, česa da ne smemo, kaj se spodobi in kaj ne. Spodobi se jim pravično je. Zaradi tega, ker smo druge poslušali, smo sami prišli v zelo nizka stanja, v težke, bom rekel, ja, psihoze, ja, v depresije, ne, ker kontra temu, kaj je depresija, je pa represija. Represija čustev izzove depresijo. Oni so vršili pritisk na naša čustva. Zaradi tega je prihajalo do depresije in oni so zdravili tebe z antidepresivi, nihče se pa ni vprašal, kaj pripelje do tega, celo mi sami ne, pa jaz sem tudi bil v zelo blizu stanja depresije, lahko rečem, leta nazaj. In nisem zastopil, ja, da je šlo dejansko, zdaj zastopam, da je šlo prav res za represijo mojih čustev in poigravanje z njimi, ne, tako. Tale je tudi dobra, sem zelo sumljiv do ljudi, ki ne marajo psov. Jaz imam 2 psa in jaz vidim, kdo njih mara in kdo jim ne polaga pažnje in kdo jim reče ne. Ma kako mi gre na živce, ko brenči nekaj, vi najbrž ne slišite, jaz pa skozi. In zelo sem sumničav do takih, ki ne marajo živali in psov, ne. Zelo pa zaupam psom, kadar when it doesn't like a person, tako zaupam pa psom, kadar ne marajo določene osebe. Okay? Zaupam jaz temu signalu in zaupam tudi signalu, koga imajo moje psičke rade, koga so vedno zadovoljne in vesele. Preverjeno, večkrat, vse funkcionira. No, to je tudi ena največja prevara sveta, ne? Ena izmed največjih je nad človeškim umom, ne? Ali pa nad človeškom je, da se telo čisti samo in temu procesu se reče bolezen, ki jo je treba zdraviti s strupi in toksini. Evo. Torej, naša telesa imajo self-cleaning opcijo, torej samočistilno opcijo in temu so rekli, joj, to je pa bolezen, zdaj moraš pa dobiti te in te tablete. Mislim, pazi, zdaj tist, ki je v tem biciklu, je že v biciklu. Jaz verjamem, da se ne da čez noč nehati jesti zdravil, ampak že zavedanje, da ima telo sposobnost samozdravljenja, kot ima možnost samo zbolenja, a ne? In če se je reče nekomu
ti boš pa zbolel, oziroma to je pa bolezen, to je pa nevarnost, pa v to vcepaš strah, pa je strah izzove disharmonijo, nepravilno funkcijo v telesu. Ne? Je pandemija množično ustrahovanje in množični strah. In tle so kar dobro nagruntali, da so spravili cel planet v strah, pod maske, v testiranja, v cepljenja, v ne vem kaj. To nam dokazuje, koliko ljudi je živelo v totalnem strahu, ampak strah je nekaj, kar ne gre z nami naprej. Ok, mi pogum nabijamo, to sem prej rekel, niti dovoljeno govoriti resnice in oni so izumili izraz sovražni govor, zato da bi nas utišali. Ne? Ni jim uspelo, žal ne, bi želeli, ampak ne gre. V mojem primeru ne, pa vem, da nisem edini. Tako da ne daj se mi, ki speak the truth, only the truth. Govori resnico in samo resnico, brez dvoma. To je ena izmed tudi takih dobrih, kdo je to rekel, Mark Twain, no amount of evidence will ever pursue an idiot. Ne? Ne obstaja količina evidenc, ki bi prepričale idiota, ne? Oziroma spreobrnila, oziroma dokazala idiotu. Tako da veš, kaj reče, ki imaš dokaz, pa mu ga nalimaš. Ja, pa tole ni dost, pa tole fake, pa to. Magoni so tri krasne, stari moj. Idiot bo hotel milijon zdaj dokazal. Tiske pa želi kaj vedeti, bo pa se poglobil mičken v brskanje, ne? Pa pol v dojemanje. In that's it, ne? Je pa res, da je treba teh informacij kar nekaj nabrati. Ampak za idiota pač ni nikoli dovolj dokazov. Mi je noro, jaz probam prcent, ne, ravna pa okrogla zemlja, ne, in zdaj je odlična ponudba prišla ven, $10,000 dobi tisti, ki prinese sliko, kako izgleda zemlja. Ne, da gledamo CGI od nas, ker se vse da ločiti, kaj je CGI, torej kompjutersko narejena slika, pa kaj je slika. To se da videti, vedeti, pogruntati in zdaj čakamo sliko, tisti, ki bi rad zaslužil nekaj, naj se zorganizirajo, ne? Okroglo zemljaški, globi, globalisti, globi in pol pride globa kot globa. Okay. Tako ljudje, ki so resnično informirani, ne bodo nikoli ubogali na prvo, dajmo temu reči, ali pa se uklapljali, ali pa ubogali z prve, ali pa se strinjali z vsem, kar vidimo in slišimo. Zato se zavedate, kaj pomeni biti informiran, kaj pomeni biti razgledan, kaj pomeni se tudi znotraj sebe razmišljati, kako stvari funkcionirajo, ampak ne ubogamo kar na vsak ukaz. No in tako je, jaz sem voden sam zase in ne rabim nobenega middlemana med mano in univerzumom. To je tista slika, ki sem vam jo prej hotel, da sem vam jo omenil, no, z druge strani. Dobro, kva imamo? 33 minut, to je to. Zavedanje, mi se moramo zavedati, koliko dejansko je plevela med nami. Plevel rabi matike, imate matike nabrušene. Ne bomo mi nobenega nič pleli, treba je samo videti, kaj plevel je in se od njega zdistancirati, ker to prisotnost plevela je pač za nas škodljiva in nas izčrpava, to je dejstvo. Čas za zapletje je pa tukaj, ne? In zažetev. Morate se zavedati, da herojska dejanja so, kdor govori resnico in kdor govori za prav, da je herojsko v času, kjer je prepovedano sploh karkoli govoriti, ne? Ker smo v dobi vodnarja in dajte se zavedati, da to je v času, v katerem je bilo pisanih stvari davno nazaj, nismo si znali predstavljati, kam stvar gre in tukaj smo. Sem prepričan, da ta dogodek na včerajšnji avtocesti je dokazal marsikomu, kakšni zombieland se nam bo odvil pred očmi. Rekel, opozarjal sem vas ali pa na to, da prihaja čas norosti.
In be ready and stay calm, bodite pripravljeni in ostanite v miru. Držite se, ljubljeni smo vsi in bye bye.